večer. Moje ime je Nina Vodopivec, prihajam iz Inštituta za novejšo zgodovino in bom danes vodila ta primer. Zdaj bi povabila gor kar prvo referentko, gospod Zdenko Bonin, ki prihaja iz Pokrajinskega arhiva Koper. Najprej bojo referentke oziroma se same referentke predstavile svoj prispevek, na koncu pa bomo imeli skupno prostor za diskusijo. 15-20 minut, zadnjih 5 minut vam bo pokazala. Lepo pozdravljeni. Tema o najdičkih in pa v sirotah v Kopru je v literaturi še precej neraziskana. Arhivskih virov nekaj sicer je, vendar pa bolj za 18. 19. stoletje kot pa za zgodnje obdobje. Arhivski viri so dostopni na eni strani v Benetkah, ti gotovo so, vendar jaz jih pač v raziskavi nisem uporabila. Potem precej gradiva je v državnem arhivu v Trstu, po pokrajinskem arhivu Koper pa sem uporabljala družinske fonde. Posebno imamo fond Dobrodelne ustanove pri Zoni, ki obravnava to tematiko in pa seveda objavljeni v časopisni viri. Zdaj, koprski okrajni zdravnik je že v 19. stoletju poročal v Trst, da po njemu dostopnih pisnih virih, to so bile pač koprski statut in pa naredni opis Istre, koprske škofije, da nikoli ni imel starotišnice, ampak je najdenčke sprejemal mestni špital oziroma kasneje mestna bolnišnica. Špital Svetega Nazarja je ustanovila koprska komuna 1262. leta in sicer sedež imel v stavnem kompleksu na vhodu, edinem vhodu v mesto. Cerkev je imela pristojnost potrjevanja priorja v začetku, kasneje pa po statutu vsaj od 1423. leta dalje pa so volili priorja pa tudi dva prokuratorja v velikem svetu. Špital je imel kar precej prihodkov od miloščin, meščani so mu darovali denar, ampak tudi olje, vino za vzdrževanje revežev. Ker je že šel potem v težavo, je špital prevzela mestna bratovščina svetega Antona Opata že od sredine 15. stoletja naprej. Dolžnost špitala, poleg vzdrževanja revežev, je bila tudi vzdrževanje najdenčkov, pravico, to je slika špitala, pravico oziroma cerkev svetega Basa, ki je kasneje nastala, pa je imela dokrščevanje pa cerkev. No in ko je Avgustin Valier, veronski škof, vizitiral celotno območje Istre, je zapisal, da je špital imel približno 2000 evrov prihodkov, da je sprejemal reveže obeh spolov iz mesta, tujce, bolnike, ampak tudi najdenčke. In sicer tiste najdenčke, ki so bili doma iz Kopra, kvečemu bi sprejel še kakšnega od sosednjih koprskih vasi, vendar tiste, ki so bili v navednicah nezakonito položeni v nišo, v roto, kot so imenovali, ki je bila pri vhodu v špital. Ti dojenčki oziroma novorojenčki ali pa potem tudi lahko malo večji so ostali v špitalu par dni, nekaj tednov, ne več mesecev, dokaj se jih ni nekaj nabralo, tista številka naj bi bila 3 do 4 in jih je potem prior z doiljo poslal z ladjo v Benetke in sicer v tako imenovano Casati Pietà na rivi dei Schiavone, kjer še danes hranijo večino tega gradiva in kot sem rekla, jaz ga žal nisem pregledala. Očitno se je kasneje potem s prihodom od Benetk, Avstrije, Francije in tako naprej, poleg tega pa je to že tudi čas, ko se sicer začenja drugače pojmovanje, če so prej recimo z najdenčki se bolj ukvarjajo dobrodelne ustanove, ali so to špitali, ali so to bratovščine, ali pa recimo posamezniki se počasi začne v dolgo časa že na to področje usmerjajo tudi države, začenjo izdajati zakone, dekrete o ustanavljanju bodisi teh špitalskih
uprav in pa, da otroci spadajo pod špitalsko upravo. Poleg tega ustanavljajo v času Francozov na našem področju tako imenovane dobrodelne kongregacije ali družbe, ki skrbijo na eni strani za špital, za dobrodelno ustanovo in pa tudi za dobrodelnico Monika Tipeta, določijo, da najdečnom lahko dajo ime v krstu, ne pa priimka. Se pravi, celo vrsto, vse to celo vrsto še drugih dekretov na to temo je šlo. No in očitno najdečki v tem obdobju so v Kopru, podatkov zaenkrat nisem našla, kakšno je tisto pravo njihovo število, ampak tako kot se je špital iz prostora na Mudi preselil potem v drug dan vesta v ukinjeni sredski samostan, tam, ker je bila kasneje potem koprska porodnišnica, se je tja preselila tudi sirotišnica. Za te otroke so morali takrat denar prispevati že občina, sprav država je naložila občini seveda, da poskrbi za otroke, večje občine po približno 500 frankov, manjše več, vendar niso bile dosledne pri plačevanju tega in redno plačevanje potem pripeljalo do velikega primankljaja. Ko ponovno pride pod avstrijsko oblast, država še nadalje poseže s svojimi dekreti, pravi, da naj za najdenčke poskrbi državna blagajna, jih imenuje filidistat ali državne sirote, otroci njenega veličanstva, recimo v Trstu ali pa kakorkoli drugače, se pravi, država ne za njih poskrbi. Finančno breme za te najdenčke je bilo očitno veliko. 1814 do 26. vidite, da 17.000 goldinarjev, ni tako mehna številka. No in špital si potem tega finančnega bremena rešil leta 26, ko so sklenili, naj se jih zopet rešijo in sicer naj jih pošiljajo v sosedno tržaško sirotišnico. Ta je pa sicer ustanovljena že v času Marije Terezije, sicer kot mestni špital, ampak zraven so tudi ženske rojevale in pa otroke pustile. To je čas, ko Trst izredno hitro narašča zaradi naraščajočega mesta, pa tudi števila prebivalstva. Veliko tudi deklet služkim prihaja v drugoci, veliko tudi slovanskega porekla. Čas zanosi se tudi zgodi, da zapusti, da je nezaželjena nosečnost, poleg tega pa tudi čisto iz stiske, ker so bile težave, tudi vdove ali pa vdovci so zapuščali otroke in podobno. No in Trst ima v tem obdobju ogromno najdenčkov in seveda težava pri najdenčkih je, kako jih podojiti. Matere so sicer lahko za nekaj časa ostale tam, tudi anonimne ostale in dojile otroke. Drugače pa treba jih je bilo rešiti otroke in so potem rešili na ta problem, da so pošiljali novorojenčke v istrske vasi, ampak tudi drugam. Ne? Mene je tukaj zanimala Istra. Podatke je mogoče najti v knjigah, v registrih, ki jih hrani Državni arhiv v Trstu. V knjigah so poleg datuma sprejema otrokovega imena lahko zabeležena materina imena, ni pa nujno. Kakšni razpoznavni znaki, v tistem primeru, kadar se je dekle oziroma žena želela otroka vrniti, lahko je datum oddajal v rejo zabeležen, lahko tudi datum smrti. Že v prvi knjigi, ko je Koper sklene, da najdenčke oddajajo v tržarsko sirotišnico, je bilo v enem letu sprejetih iz celotne Istre 31 najdenčkov, iz piranskega področja 9, iz koperskega pa 8. No in vidite, da 7 teh koperskih najdenčkov je bilo potem oddano na Kranjsko vrejo, 2 sta v tistem času že umrla. Mnogi najdenčki, ki so potem našli pot, tudi na Kranjsko ali pa v Istro, so pri rejnikih ostali dlje časa, lahko tudi celo potem do tam odrastijo in tudi kasneje. Iz obdobja 39 do 43 je v rejo bilo oddanih kar 856 otrok, večino sicer na Goriško, 66%, v Istro 28%, zlasti Pazin. To je že tradicionalna navezanost Trsta na pazinsko področje. Na Koprsko je bilo takrat oddanih samo 5 otrok, 2 v Rožar, drugi pa v samo mesto Koper, ampak očitno se je kasneje število rejencev povečalo in leta 1870 naj bi bilo iz tržaške najdeniščnice v Kopru 96 otrok v starosti med 3 in pa med 16 leti. Za revnejšo populacijo
sta potem v 19. stoletju so skušali skrbeti tudi za malo večje otroke, revnejših ljudi in sicer zlasti tukaj velja izpostaviti zakonca Grizoni, ampak še celo vrsto drugih pomembnih meščanov, ki so finančno podpirali in omogočili ustanovitev dveh zelo pomembnih dobrodelnih ustanov, in sicer tako imenovanega dobrodelnega vrtca, Asilo di Carità, in pa dobrodelno ustanovo Grizoni, Bioinstituto Grizoni. Dobrodelni vrtec je bil ustanovljen 1839. leta. Ob ustanovitvi in pa zlasti kasneje se vse skozi ponavlja, da je to prvi med italijanskimi vrtci, pa zelo med najstarejšimi, in pa vsekakor prvi v Istri. V Trstu recimo je šele leta, šele ne, 1841 ustanovljen. Vrtec so seveda podpirali meščani z donacijami, s prirejenjem tombol, zvolili in z podobnimi zadevi. Iz prvih desetletij je zelo malo podatkov. Zakaj? Zato, ker pri nas pač nimamo gradiva. Gradivo je bilo odnešeno in je danes v Italiji slabše dostopno, kot pa sicer pa tudi del gradiva je izgubljeno. Leta 47 naj bi bilo v vrtec vključeni 42 deklic in 48 dečkov. Vsi so bili enako oblečeni, enako vrtno oblačilo. Vsak dan so jim postregli s kosom kruha in z mineštro in to mineštrico so mogli pojesti stoje. Vrtec je potem zaradi epidemije vojne in pa zaradi epidemije kolere 66 leta začasno prenehal z delom, ponovno odprt že dve leti kasneje. Zmanjšala se mu je dotacija, vendar deluje dokaj dobro do leta 1870. Takrat umre prvi in edini bo takrat direktor Antonio Modenica. Takrat je bilo v vrtcu 30 otrok. No in že ob koncu leta sklenijo v mestu, da bi bilo dobro, da vrtec ponovno ustanovijo, tokrat ne kot privatno ustanovo, ampak ne bo to občinski vrtec, v tem odloča komisija in dejansko sklenijo, da ne vrtec odprejo, da imajo sicer samo eno učiteljico in ta je bila v celotnem obdobju, ki ga je stopravnala, se pravi do konca prve svetovne vojne sta bi samo dve vzgojiteljici od 39. leta. Se pravi, se ni veliko kadra menjalo. Zato naj ne bi ločili dečko in deklic, naj bi bile skupaj in vrtec naj bi uredili za tisti čas po najbolj napredni metodi nemškega pedagoga Friedricha Fröbla, ki naj bi otroke, ker naj bi otroke motivirali z igro, z igranjem na prostem in podobno. Vrtec je bil slavnostno odprt 73. leta, poleg vzgojiteljice je imel še oskrbnico, ki je bila hkrati tudi kuharica in pa služkinja. Kdo prihaja v vrtec? Otroci revnih družin, te vzamejo brezplačno, v starosti od 3 do 5 oziroma do dopolnjenih 6 let. Na družino je lahko sprejet samo eden otrok, k večjemu izjemoma dva. Otroci so vse dneve v tednu v vrtcu z izjemo praznikov, odpre se že zjutraj in je med aprilom do septembrom do 6 zvečer odprt, sicer pa do 4 popoldne, vzgajajo jih po verskem duhu ljubezni do družine, domovine, red, osebno higieno, učijo jih pravilnega govorjenja, igrajo se seveda z igračami, ki spodbujajo njihov razvoj, za tisti čas za fante, figurice vojakov in konjev, ne? Za deklice pa s punčkami, izcun. Enkrat teden so jih moral obiskati zdravnik. Država predpiše, kako naj bojo velike sobe, na otroka 4 kvadratne čevlje, 8 čevljev visoke, 20 otrok naj sprejmejo. Ravno tako sta oba dva zakonca Grizoni bila pomembna tudi pri ustanovitvi dobrodelne ustanove, ki pa je skrbela za otroke od 6. do 20. leta starosti. Grizoni je po spletu nesrečnih okoliščin ostal brez svojega sina in je potem večino svojega premoženja podelil v dobrodelne namene in je že v testamentu predlagal, da ne bojo 4 otroci doma iz Pirana, 2 iz Novigrada, ostali iz Kopra, prednost imajo tisti iz dobrodelnega vrtca in tam jih ne naučijo brati, pisati in izučijo za tisti poklic, ki jih najbolj zanima. Dejansko je potem ustanova ustanovljena leta 1858. Gojenci s premoženjem, ki jim ga dobrotnik zapusti, imajo preskrbljeno nastanitev, hrano, oblačila, dva učitelja, vzgajajo
Od leta 1860 do 1914 je bilo v to ustanovo vpisanih 243 dečkov in 175 deklic, obstaja register. Gojenci so bili dejansko večino, če pogledajte, infanti in dekleta doma iz Kopra ali pa bližji krajev, že Spirana, Novigrada, pa tudi tam, ker Dobrotnik že nekako zahteva. Prevladujejo otroci, ki umre, bodi si en starš, lahko so celo sirote, brez obeh staršev. Nekajkrat so ustanovo postali celo brat, po brate ali sestre, tudi trije. Število se dokaj enakomerno giba in nekako ostane tam okrog 20 do 25 dečkov in deklic v tem obdobju. Vendar, precej otrok iz ustanove odide že v prvem obdobju, že prvo leto, v sedmih letih pa vidite, da večina fantov, to se zelo lepo opazi, deklice ostajajo dlje, manj je izključenih, fanti so bili očitno bolj barabini. Dekleta so potem ob odhodu dobile podporo nekakšno doto, to jim je Grizonjeva žena zapisala, tako da jim je bilo pravzaprav v življenju lažje in obadva, tako da dobrodelnost Nova Grizonji kot tudi vrtec svoje poslanstvo nadaljujejo tudi med obema vojnama. Hvala. Čistih 15 minut. Krasno. Kot sem rekla, že na